sem Sabina in z Ano vam bova v tej seriji videov pokazali, kaj vse se lahko počne na vrtičku. Na vrtičku najdemo mnogo stvari, predvsem pa moramo zato tudi precej dela vložiti in truda seveda. Nahajamo se na vrtičkih. Eden izmed vrtičkov je tudi Anin vrtiček. Na njem ima ogromno stvari, tudi začimbe za odganjanje škodljivcev in predvsem pomembno, da ima veliko sestavin za vsak dani kosilo. Ana nabira sestavine za kosilo. Za juhce, domače. Tukaj že vidimo taget. Ana pravi, da ga ima predvsem zato, ker rahlja zemljo in odganja različne škodljivce. Poleg tagetesa Ani rastejo paprike. Čudovite, okusne paprike. Na vrtičkih imamo tudi različne obiskovalce. Danes nam bo Ana pokazala, kako se pobira seme. Ana. Živjo. Seme česa bomo danes pobirali? Danes smo pobrali seme kapucin, seme tagetki in probali bomo tudi pobrati seme solate. Super. Ana sedaj pobira seme kapucin. Kapucinke so predvsem dobre za solato. Uporabimo pa lahko tako liste kot cvetove. Prej smo si ogledali cvetoč tagetec, zdaj pa nam bo Ana pokazala, kako se pobira seme, ki ga lahko spomladi že posejete. Rabimo ga samo malo posušiti. Gledamo cvetenje solate, ki se imenuje hrastov list. Ana pa sedaj nabira njeno seme, da ga bo lahko uporabila v prihodnje leto. Tukaj noči seme. Ali veš, kaj je štos? Ne moramo to zdaj nasnimiti, ker seme rabi biti črno. Če kdaj postanete lačni na svojem vrtičku, si lahko za malico privoščite cvetove kapucinke. Ana jih upoduje. Čas je za odhod. Škorni so umazani. Pridelek je nabran. Pa dober tek.